Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, danes smo štiri stranke KUL koalicije ponovno, že tretjič, vložili resolucijo, s katero želimo, da državni zbor v Sloveniji razglasi okoljsko in podnebno krizo. Prvič smo to naredili februarja 2020 in je parlamentarna desna večina zavrnila maja. Drugič smo to naredili takoj po pozivu generalnega sekretarja Združenih narodov novembra lani, Guterresa, ki je vse evropske in ostale države pozval, ki še tega niso naredili, da to takoj naredijo. In to je desni del parlamenta ponovno zavrnil marca letos, danes pa ponovno vlagamo. Kaj je razlog, da ponovno vlagamo? Kar nekaj. Prvič, razmere so slabše, kakor se je vedelo pred letom dni, kar dokazuje zadnjo, torej šesto poročilo strokovnjakov, ki so zbrani okoli Združenih narodov. Drugič, tudi argumenti so se spremenili. Če prvič, ko so zavrnili našo resolucijo, je bil argument, zavrnemo jo samo zato, ker pripravljamo podnebni zakon in ko bo podnebni zakon sprejet, kot je bil glas SMC, bomo potrdili tudi vašo resolucijo, sedaj je jasno. Vlada se odločila, da podnebnega zakona nose. To je tudi pisno napisano. Drugič so rekli, mi bomo zavrnili zato, ker lastno, vladno podnebno resolucijo pripravljamo, ta bo veljala do leta 2050 in z njo rešujemo vse probleme. Ta resolucija je prišla iz ministrstva za okolje v državni zbor in dobili smo resolucijo, ki v resnici ni okoljska. Nima nobenega ambicioznega cilja, je bila samo energetska. Z njo je minister Vizjak želel zabetonirati nuklearno pod Slovenijo, ne pa reševati okoljskih in podnebnih težav. Pogosto nam očitajo na desni strani, tudi včeraj je bilo, ko je potekala seja odbora za okolje, da kaj hitimo, da pač ne smemo biti prvi, pa enostavno ta argument ne drži. Prvi, ki so okoljsko in podnebno krizo razglasili, so bili v Združenem kraljestvu v začetku maja 2019 in takrat si je vsu plas. Jaz zelo rad poudarjam, da je zelo hitro okoljsko in podnebno krizo razglasil tudi Vatikan. Zakaj omenjam Vatikan? Saj ne zato, da bi ga cenil bolj ali manj kakor sosedno Avstrijo, ki je prav tako razglasila z vsemi glasovi, edino svobodnjaki so bili proti. Vatikan omenjam zato, ker želim povedati, da tu ne gre za ideološko vprašanje. Vatikan ni socialistična enklava. Vatikan je razglasil okoljsko in podnebno krizo, ker mu je mar za bodočnost planete. In kar je zanimivo, okoljsko in podnebno krizo so v veliki meri razglasile pomembne sredozemske države. Italija, Francija, Španija, Portugalska, Malta recimo, ne, zakaj? Zato, ker največji škodljivi efekti klimatskih sprememb bodo v tem pasu, ker tudi mi živimo. In zato mi ponovno prihajamo z predlogom, da parlament razglasi okoljsko in podnebno krizo. V samem predlogu je dosti predpisanih ukrepov, tudi način ravnanja in organiziranja, hkrati pa na deklarativni način vemo, če to sprejmemo, da je največja grožnja tudi v Sloveniji. Seveda, kako celemu človeštvu, so spremembe klime. To vidimo vsak dan. Ne rabimo statističnih podatkov, občutimo vsak dan. In kot zanimivost, avstrijski parlament je dve leti nazaj sprejel podobno resolucijo. Zakaj? Ker so bili par tednov pred volitvami in nobena politična stranka, razen svobodnjakov, ni želela iti proti volji ljudi. Ker se tudi nam hitro bližajo volitve, upam, da bo vsaj to razlog tisti na desni strani, da bodo ponovno premislili in tokrat glasovali za rešitev Slovenije in človeštva. Hvala.